Pozdravljeni, moje ime je Matic Grmovšek Žnidaršič, prihajam in rojen sem v Novem mestu, odraščal sem v mestu Trebnje, na Dolenjskem. In pa kasneje potem sem se odločil za nadaljevanje moje izobrazbe na avstrijskem Koroškem. Tako sem tudi postal v bistvu aktiven v koroško-slovenski politični, na koroško-slovenskem političnem zemljevidu. In v bistvu to je bil potem tudi moj link in moj prvi stik z manjšinami, z nacionalnimi etničnimi manjšinami. In v bistvu ta tema me je tako prevzela, da sem se potem aktivno začel ukvarjati z njo, kar pomeni, da se trenutno, sem trenutno predsednik mladine evropskih narodnih skupnosti, ki je v Evropi največja manjšinska mladinska organizacija. In ja, rad bi rekel, da v bistvu me je zelo navdušilo v bistvu, kako pripadniki manjšine gledajo na svoj narod. Da so mogoče večkrat kot mi sami se zavedajo v bistvu svojih korenin in so ponosni na svoj jezik in na svojo kulturo. In ko sedaj v moji novi funkciji potujem dosti po Evropi, srečujem neverjetno veliko manjšin in različnih zgodb. Tako me je tudi pot pripeljala do Albanije tokrat, kjer snemam ta intervju. In tukaj imamo namreč seminar na temo vlaške manjšine. Vlahi so manjšina, ki prihaja v originalu iz Grčije in je sedaj razseljena po Romuniji, Albaniji, Makedoniji in tudi v Srbiji. Tako da ja, me zelo sedaj veseli to raziskovanje teh najrazličnejših zgodb manjšin, nekatere izmed njih celo nimajo svoje države in v bistvu me tudi veseli to prostovoljno delo in ta neformalna izobrazba, ki jo pridobivam preko tega. Sam trenutno živim na Dunaju, sedež organizacije je v Berlinu. In ja, rad bi povedal, da mogoče razširimo tudi to idejo o manjšinah oziroma njihovo besedo in da jim damo priložnost, da se nam predstavijo ali pa da jim tudi večkrat prisluhnemo. In ja, želim vam še en lep dan in sem zelo ponosen, da sem prvi, ki je v slovenščini lahko povedal par besed za to čudovito mrežo, ki ima že preko 150 intervjujev. Hvala.